Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, tudi v tokratni tedenski izdaji. Danes bomo, seveda v duhu Petra Prevca in vseh odličnih uspehov naših skakalcev in skakalk, moramo povedati, seveda tudi mi govorili o smučarskih skokih. Najverjetneje poznate smučarsko društvo Vizore. Čisto tukaj v naši bližini se v tem društvu kalijo odlični smučarski skakalci in skakalke. In jaz se zdaj pozdravljam v naši družbi trenerja Stanislava Grma, dober večer, in pa Aljo Preložnik, smučarsko skakalko. Alja, živjo. Zdravo. Najprej bova gospoda trenerja malo povprašali, kaj sploh počnete v vašem smučarskem društvu, smučarsko društvo Vizore, kakšno tradicijo že ima? Smučarsko društvo Vizore že ima kar dolgoletno tradicijo. Ukvarjamo se s smučarskim skokom, tudi smučanjem, saj imamo zraven skakalnic en del smučišča. Vsako leto zasnežimo skakalnice in se ukvarjamo s smučarskim skokom, seveda. Tako, zimske radosti so torej pri vas doma. Kje pa se nahajate točno, zdaj glede na to, da snega nimamo toliko naravnega, je potrebno zasneževanje, pa vendar kljub temu ste verjetno na malo višji lokaciji? Prav gotovo ne. Mi smo približno na isti lokaciji kot Celje. Nahajamo se na pol poti med Vojnikom pa Dobrno. Imamo res, da skakalnice nekje za gozdičkom in taki jami noter, so temperature malo bolj ugodne, kot tle v mestu. In seveda, ko zasnežimo, oziroma če nam narava da, letos je malo bolj skromna, lahko napravimo treninge in tekmovanja. Ko zasnežite, drži to kar nekaj časa, glede na to, da ste malo senčni. Ja, umetni sneg se razlikuje od naravnega. Saj ima drugačno strukturo, bolj zrnat sneg je, in v bistvu vam da možnost za treninge. Dlje časa drži, seveda. Kako pa trenirate oziroma kdaj trenirate približno, kdaj se pri vas začne sezona? Ja, treniramo celo leto. Delimo pa seveda skoke na poletno sezono in zimsko sezono. Poleti treniramo na plastični masi, umetna masa se zaliva z vodo, po zimi pa seveda normalno na snegu. Zdaj, razen, tako letos, če so izjemne razmere, se pravi pomanjkanje snega, lahko čez zimo naredijo tudi tekmo na keramični smučini, se pravi zaletje brez snega, spodaj mora biti zalet ali pa obratno. Tiste skakalnice, ki imajo zamrzovanje na smučini, imajo zamrzovanje, spodaj pa plastika. In to se nam je letos že zgodilo. Zanimivo. Tehnika gre tudi tukaj naprej. Gre, seveda. Kakšne skakalnice pa imate? Imamo skakalnice prav za začetnike in potem nekje do bom rekel, teh srednjih fantov in deklet, ki se pa pripravljajo že na večje skakalnice. Kakšni rekordi so pri vas bili postavljeni že? Dobro, mi imamo bolj majhne skakalnice, kar se naših skakalnic tiče, najdaljši skok okrog 39 metrov. Ampak najbolj zanimivi so ti mlajši, pravzaprav začetniki, ki se prav privajajo in včasih prav posrečene skoke delajo. Verjamem, da. Alja, ti si tudi prava smučarska skakalka, pa mi povej, kako dolgo že ti treniraš? 1 leto. 1 leto. Zakaj si se pa odločila za to? Ker je moj brat zmagal z alpskimi smučmi. In te ni čisto nič strah? Včasih ja, včasih ne. Najprej verjetno te je bilo, ampak premagaš straha, potem, ko osvojiš pravo tehniko, ko veš, kako se pravilno skače. Zato je potreben trening, ne? Ja. Super. Alja, no pa malo povej, kako si ti začela trenirati, kakšne smuči recimo potrebuješ, ne takšne, s katerimi smučamo po hribih recimo? Rabi skakalne smuči, ker so bolj ploščate za skok. In daljše tudi, ja? Kako pa potem pristaneš? Lahko v telemark, lahko pa tudi na noge. Kako pa ti najraje pristaješ? Tako na noge. Na noge, ne? Dobro. A ti je to zanimivo, kolikokrat pa ti treniraš recimo? Kako se uriš v tem, da boš postala velika smučarska skakalka? Imamo treninge. Kako dolgo pa trenirate? Popoldne verjetno, po šoli?
Ja, ponavadi takrat, ker med šolo ne moremo tako. Kaj pa poleti? Je rekel trener, da tudi poleti trenirate? Na plastiki, Kje pa ti je bolje, na snegu ali na plastiki? na snegu. Na snegu, a ne? Je le najbolj naravna stvar. Čeprav umetni sneg, ne, spet ni Je čisto. pač zimski je pa šport, drugače, ne. ne, tako. Smo bolj navajeni, ne, Je tako. smučarske skakalce gledati po zimi. Je super. Povej mi, Alja, kakšne hodiš kaj na tekmovanja že, sicer zdaj šele eno leto treniraš, ampak vseeno, verjetno kak napredek se vidi, ne, ker se mi zdi, da si ti zelo obetavna smučarska skakalka. Hodim. Hodiš, ja, povej, kakšne rezultate si kaj dosegala. Sem že druga sem bila, Bravo. v skupnem seštevku sem bila pa četrta. A res? Ja, bravo. Je ali en tak potencial? Verjetno v Vizorah kar gojite mladino, ki ima potem dober zalet, bom rekla, za prihodnje uspehe, ne, v smučarskih skokih. Prav gotovo. Vsi potenciali so vsi, ko pridejo k nam. Ne? S tem, da nekateri malo bolj uspešni, nekateri malo manj, ampak večinoma pa vsi odlično tekmujejo. Na treningih in v telovadnici in na skakalnici so zelo pridni, ubogajo in jih je prav z veseljem trenirati. To je super. Glede na to, da je šport tako ali tako najboljše, kar se lahko otroku v tej mladi dobi zgodi, ne? Treba je otroke spodbujati k športu. Verjetno imate treninge, tako kot pravi smučarski skakalci, ne? Tudi kondicijsko morate biti izjemno dobro pripravljeni skakalci. Ja, zelo podobno, s tem, da pri mlajših selekcijah imamo lažje vaje, ampak usmerjevalno so pa tehnično v bistvu že usmerjamo v pravilno, seveda pravilen počep, pravilen odskok, timing na mizi in doskok. Se sama je rekla, ne? Skače doskakuje v telemarku ali pa sonožno. Ne? To so tehnike, ki jih je treba obvladati, zato da so skoki varni tudi, ne? To je treba tudi povedati, ne? Ja. Varnost je na prvem mestu, zato imamo tudi zaščitno čelado, kombinezon, ustrezne čevlje za skoke, očala, rokavice, ki so obvezne. Vse zato, da se zaščiti tekmovalca oziroma tistega, ki se ukvarja s skokim. Prav gotovo pa tudi vse vpliva na to, da lahko tudi trener, recimo za kombinezon pravim, vidi pravilno držo v počepu, v zraku in pri doskoku in vožnji v iztek. Tako, ker je vse skupaj čisto prilagojeno telesu, ne? Tako se najlažje vidi, ne? Kako dejansko telo se giba med skokom tudi. Ne? Z leti se sicer malenkost spreminjajo ta FIS pravila. Se pravi, tiste stare posnetke, ko gledamo po televiziji, včasih so skakali na recimo obseg roke plus 6 cm. Aha, ja. In takrat je bil kombinezon zelo važen, ne? Ker zrak se je ujel, tle pri vratu, je šel not, kombinezon je napihnil in v bistvu ta napihnjen kombinezon tudi danes drži v zraku, ampak danes je vse skupaj zmanjšano na 3 cm. Vmes pred leti so šli pa celo na 0, ne? Se pravi, čist tesen je mogel biti. In ugotovili so, hoteli so seveda izenačiti vse tekmovalce, da bi imeli enake razmere v zraku, zato so šli na ničlo, se pravi čist stisnen kombinezon po celem telesu, ampak kaj se je zgodilo? Zelo veliko se je začelo dogajati s poškodbami. Kombinezon ni držal v zraku, tako, mogli so povečati hitrost na odskočni mizi in skakalec je z večjo hitrostjo tudi priletel pri doskoku in tam pa najbolj trpijo kolena. In najbolj so v bistvu dekleta imela probleme, ampak v tej sezoni so samo v svetovnem pokalu, se pravi samo špica, v špici pri tekmovalcih opazili 60 poškodb, se pravi pri 60 tekmovalcih so se pojavile poškodbe na kolenih. Samo pri tekmovalcih. Pri dekletih je bilo pa še slabše, s tem, da onih je malo manj. Ja, tako. Zanimivo. Zdaj bova povabila v najino družbo še enega skakalca. Alja, tebe naj še za konec vprašam. Povej, koliko deklet trenira pri vas? Koliko imaš deklet zraven svojih sotekmovalk? Ali si edina? Nisi edina? 3. 3 dekleta? A so dekleta kar pogumna zdaj, ne? Se mi zdi, z leti prihajajo dekleta tudi v ta šport. Vsako leto so bolj pogumna. In tudi opažamo na šolskih tekmovanjih, ki jih izvajamo z alpskimi smučmi vsako leto preko Zveze za šport.
Vsako leto več tekmovalk. Je več Vsako tekmovalk. leto več tekmovalk in uživajo v smučanju oziroma v skokih, so pridne, marljive. Zdaj kar veselje z njimi. A je fino, ko te takole trener pohvali, a ne? Povej mi, Alja, kakšne pa so tvoje ambicije za naprej? Kaj si želiš postati? Verjetno želiš dosegati uspehe v smučarskih skokih. Ja, Ja, povej, kje bi rada tekmovala, kje bi se rada pokazala, kje bi rada dosegla odlične uspehe? na svetovnem pokalu. Na svetovnem pokalu. A se ti kaj bliža svetovni pokal? Kdaj boš lahko sodelovala na njem? Ne vem še. Ne veš še. Kdaj trener lahko sodelujejo takšna mlada dekleta? Ali koliko si ti stara? Zdaj bom stara kmalu 9. 9 let. Kdaj, Ja. Kako približno po letih napredujejo dekleta? O fantih bova potem malo kasneje. Pri dekletih pa je kako? Kdaj lahko začnejo trenirati? No, pred leti, ko so začeli v bistvu, ko so sprejeli pravzaprav dekleta v svetovni pokal, ne, takrat pri nas zelo malo deklet skakalo. Ne. In mi smo eno leto prej, ko se začeli govoriti, da bojo pač po televiziji, da bojo ta tekmovanja začeli delati, smo v bistvu iz vseh klubov, vsa dekleta, ki so takrat so tekmovala z fanti. Ja, Ne, niso imele posebej svoje kategorije. tekmovanje. Ne. In so se v bistvu kosale s fanti. Takrat so potegnili skupaj eno skupino, to so ta dekleta, ki jih danes gledamo po televiziji. Ja. Seveda z Anjo Tepeš, ki je mogla žal pustiti, prav zaradi Poškodb, tistih kombinezonov, pa to je imela probleme s koleni. Tako da danes lahko tekmujejo Pri v vas pa svetovnem pri pokalu. katerem letu recimo jih sprejmete v klub, v društvo? Ja, pri fantih imamo enega, ki še hodi v vrtec, Res? pa že skače. Imamo eno punco, ki je zelo zraven bratece bila za šolsko tekmovanje, ki tudi hodi v vrtec. Tako da od vrtca naprej, no. Prvi razred pa sigurno. Pa ne. sigurno že lahko. Ja. Dobro. Ja, Alja, jaz ti želim res največ uspehov, nobene poškodbe, dober pristanek v telemark ali pa sonožno, čim dlje, da bi skočila, da bi zate navijali, ne, vse povsod, ampak na prvem mestu je šola, verjetno pa dobri treningi, ne? Tako, super. Alja, hvala lepa tebi. Mi bomo zdaj še povabili enega fanta, ki tudi pri vas trenira. Alja, tebi pa vso srečo, no? Želim. Srečno. Hvala. Ja, takole, no, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa kmalu pozdravimo v našem studiu še enega starejšega člana športnega društva Vizore. Še prej pa si poglejmo, kaj so v preteklem vikendu počeli v Celjskem City centru. Pravi Bike Weekend so pripravili tudi letos in kaj se vse dogajalo, bo povedal kolega Andrej Krajnc v reportaži. Letošnji Bike Week je bil še bolj adrenalinski kot minula leta. V avli City centra smo tako lahko spremljali slovenske tekmovalce v prostem slogu, ki so na dirt skakalnici izvajali različne trike in skoke s svojimi gorskimi in BMX kolesi. Ni to nek olimpijski šport, je pa zelo popularen šport, predvsem med mladimi, vedno bolj tudi v Sloveniji. Se je začelo z dvodnevno šolo za otroke na otroškem poligonu. Imeli so postavljene takšne preproste objekte, da je otrokom zanimivo, da se naučijo tudi osnovno obvladovanje kolesa. Se pravi, danes v soboto 27. februarja pa smo v City centru Celje izvedli še skoke z kolesi na tej dirt skakalnici. V bistvu imamo dve kategoriji in to je sicer kategorija BMX, kategorija mountain bike, imamo pa tekmovanje tudi za najboljši trik v obeh kategorijah skupaj. Dogajanja sta se udeležila tudi Milan Vauh in Monika Hrastnik. Prvi je bil že 3-krat državni prvak v spustu, druga je aktualna državna prvakinja v isti kategoriji, pa tudi v 4-krosu. To je zelo ekstremni šport, ni za vsakogar, moraš imeti kar dost jajc, po domače povedano. Seveda je varnost na prvem mestu. Večino je tako navzdol, imaš razne skoke, skale, previse, pa predvsem veliko hitrost. Za ta šport sem se odločila predvsem zaradi tega, ker ni skupinski, odvisen si samo od sebe, pa ker imam rada ekstremni šport.
kakšen nasvet bi dali tistim mladim, ki se odločajo za ta šport, pa ne vejo, ali bi ali ne bi? Ja, vse je odvisno od mladih nog, staršev, koliko so pripravljeni odšteti za kolo, potem se pa s tem stopnjuje, ne vem, prijateljstva se najdejo, skupne ture, oziroma v gozdu si narediš svoje proge, če imaš teren, če ne pa v bike parkih. Tako se je začelo, a ne? Prvo, najbolj čim več na kolesom, drugo pa ne vem, da se povežejo s kakšno klubu ali pa tako bojo imeli več variant za trenirati, pa potem za hoditi na tekme, pa kaj takega. Kako pa je z varnostjo pri tem športu? Ja, opremo moraš imeti, drugače pa varnost. Pri vsakem športu se dogajajo poškodbe, tako da to je del športa. Vaša najbolj zanimiva ali pa najbolj nevarna izkušnja? Nevarno. Nevarno je to že, ko se poškoduješ. Sicer lani sem imel tak padec, izkušnja, pa ko sem šel, vse se je zgodilo isto lani, ko sem šel s tovornjakom v Francijo, na svetovni pokal sem dosegel svoj najboljši rezultat v karieri. Vse se nekaj poklopi in mora biti na mestu. Imela sem že več padcev, nič kaj resnega, moram potrkati. Drugače pa najtežja proga je bila v Italiji, skale pa pač nevarno v glavnem. Številni obiskovalci so ob akrobacijah v zraku, pa tudi ob kakšnem padcu večkrat ostali odprtih ust, saj so mladi tekmovalci res pokazali vse, kar znajo. V bistvu je to bolj promocija kolesarjenja kot takšnega, ker pač zdaj po zimi bi vsi radi kolesarili, pa pač ni nekih možnosti zaradi mraza, če že snega ni. Je pa res, da smo letos izbrali pač nekaj bolj adrenalinskega, prejšnje leto je bil to recimo pump track, tako da vsako leto pač poskusimo pokazati ljudem, ki bi radi kolesarili čez vso leto, da obstajajo tudi takšne možnosti, kot so tukaj recimo. Gre za gorsko kolesarjenje, ampak tukaj zdaj bolj je to kolesarjenje, kako bi rekel, prostega sloga, se pravi bolj izvajanje trikov, skoki, se pravi ni to nek olimpijski šport, je pa zelo popularen šport, predvsem med mladimi, vedno bolj tudi v Sloveniji. Kje lahko mladi pravzaprav dobijo dodatne informacije, kje lahko izvejo več o tem? Zdaj več o tem je najlažje izvedeti od samih tekmovalcev, pa tudi v nekaterih klubih, v nekaterih mestih v Sloveniji. Zdaj, naprimer, v Mariboru je, v Ribenci je, v Ljubljani mislim, da je v Tržiču, so pač nekje tile dirt parki, kjer lahko pač fantje skačejo, tudi punce seveda da. Čeprav je adrenalinsko gorsko kolesarjenje bolj uveljavljeno v tujini, tudi pri nas dobiva vse večjo veljavo. Tekmovalci si v prihodnosti želijo še kakšno urejeno progo več, čeprav je le teh že danes kar nekaj. Tako, zdaj pa se nama je s trenerjem športnega društva Vizore Stanislavom Grmom pridružil tudi Blaž. Blaž, ti pa že kar nekaj tudi treniraš, kar nekaj leta, ne, pri športnem društvu Vizore. Kako dolgo že? 6 let. 6 let. Zakaj si se ti recimo odločil za treniranje smučarskih skokov? Na začetku sem jih po televiziji gledal, pa sem doma skakal na pojslo, pol pa sem mamici rekel, če lahko začnem. Sem začel. In mamica je rekla takoj ja, ali sta imela kakšen pogovor prej? Sta imela, ne? Zakaj pa ravno to, ne? Ja. Se pravi, no, trener, ko si rekel, Blaž, ne, da si začel najprej na postelji, reklamo imamo tudi, ne, na slovenski televiziji, da dejansko fantje skačejo najprej po posteljah, ko trenirajo, ne, in potem pristanejo v telemarku oziroma se odrinejo. Je to en tak trening oziroma verjetno vsi tam začnejo na postelji najprej, ne, doma? Ja, ta je reklama, ta je res že zgodovinska, bom temu rekel, ampak še vedno žge, ne. Ima tradicijo skoraj tako kot Planica, ne. Pa je resnična. Je resnična, res je, da vsi, ki gledajo skoke po televiziji in se navdušijo, prav gotovo vsak doma najprej proba s postelje, s stola, s pručke, kjerkoli, stopničke. Vse malo. Seveda, na to pa pridejo v kontakt z nami, pokličejo ali pogledajo na naši spletni strani
najdejo kontakt in se dogovorimo, seveda, pridejo v telovadnico, malo pomiga, da malo vidijo, kakšne vaje so. Imamo tudi voziček, da se lahko malo po čepu zapeljejo, tudi odskoke delamo z vozička. Tako da so suhi treningi tudi zelo pomembni. Ja, absolutno. No, ste omenili, Stanislav, da imate spletno stran. Jaz imam v rokah tudi knjigico Skoči z nami smučarskega društva Vizore. Gre za bolj konkretno opis šolskih tekmovanj za učence od 1. do 4. razreda, ki jih pripravljate torej v letošnjem letu. V tej knjižici vidimo kar nekaj stvari. Najprej seveda predstavimo smučarske skoke in pa kaj potrebujemo. Prej je Alja že omenila malo smuči, ki so malo daljše in malo širše. Kaj recimo, kako bi še vi predstavili, Stanislav, opremo, ki jo potrebujejo skakalci? Prav zdaj smo izvedli regijsko tekmovanje, se pravi šolsko regijsko tekmovanje z alpskimi smučmi in normalno opremo so imeli na tem tekmovanju čelada, rokavice, alpske smuči, svoj kombinezon oziroma pač tisto stvar, ki ima na smučanju. Smo bili zelo uspešni na regijskem tekmovanju, na punca je zmagala iz 2. razreda, en fant je zmagal, imeli smo 3, en je bil 3., imeli smo 3 sedme in smo se uvrstili tudi na državno prvenstvo, ki bo moglo bi biti v Logatcu po planu, ampak ker je tam vse kopno, bomo imeli 10. marca v Planici. Uvrsti se iz vsega razreda na regijskem tekmovanju, se pravi iz osnovnih šol vsega razreda, se pravi 1. razred 15 tekmovalcev in 10 deklic, potem 2. razred 15 pa 10 deklic, 3. razred 15 fantov, 10 deklic, 4. razred tudi tako. Spravi, jih imate kar nekaj. Imate mladino za delati z njo, ne? Imamo mladino, ja, imamo mladino. To je super. Dosegate odlične rezultate, ne? Pridno trenirajo. Oprema pa, tako, zdaj ste kar nekaj prinesli s sabo. Blaž, mi boš ti malo razložil, kaj zdaj imamo. Zdaj v kombinezonu je trener že nekaj povedal. Koliko je zdaj zakonsko predpisano, kako mora zdaj biti trenutno s kombinezoni? Samo sestava kombinezona recimo je iz 3 plasti, se pravi zunanja plast, tukaj je malo grob kombinezon in so taki lističi kot strehca. Zato so tudi različne barve kombinezonov, vsaka barva ima drugo strehco, to je zunanja plast. V sredini je mrezca za propustnost. Največja dovoljena propustnost je 40 litrov na kvadratni centimeter. To imajo posebne aparate, ki merijo in vsakmu tekmovalcu premerijo po vseh parametrih propustnost, seveda mora ustrezati tem predpisom. Lahko ima večjo prepustnost, kar je slabše za tekmovalca, ampak minimum je 40 litrov. Potem imamo pa še notranjo stran. Notranja stran je pa v bistvu gladka stran, ker gre pod njo podres. Podresi tudi tako morajo biti odrezani pri komolcu, se pravi ne smejo imeti daljše. Smo imeli en primer, ko si je en na podresu naredil pač malo zvijače, da si je kombinezon potegnil dol in ko je letel po zraku, so me tu odprl in mu je bolj držal. Bil je Norožan, ni bil Slovenc, ampak vsi gledajo na to, da imajo čim boljše pogoje v zraku. Ampak kontrolorji pa morajo gledati, da bo za vse enako pošteno. Tako, da bo pošteno, kako ste rekli. To je, kar se tiče kombinezona. Podres tudi ne sme biti več kot 3 mm debel. Zdaj, če vidimo v svetovnem pokalu, ko so gor v ogrevalni hišici, imajo različne podrese, imajo tudi, če gledate, take črtice noter in imajo prav vodila za zrak. Spredaj je propustnost dresa malo večji, da pride zrak noter, čez sprednjo stran, potem pa tukaj od zadaj, da vodi zrak zadaj na hrbet. Na hrbtu imajo manjšo propustnost, tam se zrak zadržuje in tisto tudi malo skakalcu pomaga, da v zraku dlje časa zdrži. Seveda mora pa napraviti pravilen gib in dober odskok. Tehnika je pa tukaj najbolj važna, ne? Blaž, kako pa je s smučmi? Povej mi, kakšne smuči imaš ti? So te rdeče tvoje? Glede na to, da si jih ti prinesel, predvidevam, ne? Veliko večje, širše kot
smuči, s katerimi smučamo. Povej, zakaj misliš, da je tako in kako težke so te smučke, kako si se jih navadil? Navadil sem si jih brez problema. Brez problema. Zakaj pa misliš, da so take? Smučke so rasle z njema. Ko je začel pred 6 leti, imel dosti krajše smuči. In kar je pač tudi v pravilniku glede na body mass index, se pravi telesna višina, teža, pogojeno tudi kako dolge smuči lahko ima vsak tekmovalec. Aha, tukaj je ta formula. Tu je ta formula s tem, da imajo, ker tudi grem malo nazaj v zgodovino, so tekmovalci preveč hujšali, so bili problemi s prehrano, zdravjem in so zato v tej tabeli noter naredili v bistvu en odsek, se pravi od body mass indeksa 21 pa nekje do 19. Koliko lahko odstopa? In če je lažji kot spodnji del, se pravi, če je bolj suh, ga zopet ne mora imeti daljši smuči, ampak lahko ima samo krajše. Zakaj pa je pomembna dolžina smuči? Dolžina smuči je pomembna za letenje po zraku, se pravi, večja opora, bolj lahko gre tekmovalec na smuči in ga zato vidimo kot da bi ležal na smučih. Kako leži na smučkih. In to mora sovpadati s telesno višino, s telesno težo, s tem, da vsak tekmovalec išče svojo idealno, nekateri imajo radi, recimo body mass index 21, nekateri je 19, in tam, ko mu to pade skupaj s smučmi, uživa v zraku. Super. Blaž, daj mi še ti malo hitro povej o tvojih uspehih, kaj si že dosegel, kaj dosegaš, kje te bomo lahko še videli, kakšna tekmovanja ti zdaj čakajo? Ja, uspehi, 6. mesto na Kokto pokalu, 11. na državnem prvenstvu. Želim si nastopati na svetovnem pokalu. Seveda, normalno. Super, pridno treniraš za to, ne? Kdaj pa kaj razmišljaš, da se boš lahko udeleževal večjih pokalov, koliko si zdaj star? 14. Približno pri koliko letih lahko se potem udeležiš? 16. Že? Super. Dobro, vse pa je odvisno od rezultatov, verjetno, ne? Ti treniraš tako po zimi kot po leti? Ja. Seveda, vsakič, ne? Kolikokrat na teden imaš treninga? Vsak dan? 4-krat. Super. So težki treningi? Ja. Kar ne? Kondicijsko verjetno treba biti kar razdržljiv, ne? Ja. Kaj pa telesna teža, moraš tudi verjetno na to izjemno paziti, ne? No, ko vidimo Petra Prevca, recimo, no, zdaj pač Peter je najbolj aktualen, izjemno suh je, ne? Ampak ima pa v bistvu mišične mase toliko, oziroma mišice ima pa zelo razdelane, ne? Ja, body mass index, recimo pri Prevcu pa pri njemu, sta približno enaka. S tem, da v bistvu pri mlajših kategoriji še ne gledamo tudi na to, ker mi imamo ta pravila šele od 16. leta dalje. Se pravi, do 16. leta normalno lahko jedo, pijejo, seveda, važno je, da se pravilno prehranjujejo. Tako, in pa športom potem to, ne? Tudi pri tem mi pomagamo, da se pravilno usmerjajo. Super. Ja, dobro, saj mi bi lahko še ogromno govorili, čeprav tale čevelj, ja, še pa imate, ne, v rokah. Večkrat bom še čevelj predstavil, ker je specifičen, ni tak kot za alpince, ne. Tle noter gre noga, se zapre, zaveže, zapre, potem ima tale klunček, ki se na sprednjem delu postavi v avtomat v smuči. Ta del je prigiben, se pravi, ko odskoči, vidite, da ima od zadaj eno palčko, se tle noter zapre, ta palčka. Tukaj ima eno varnostno sponko, zato da v zraku, če se slučajno klinček odpre, da ta sponka drži, da ne pride do padca. In ima pa tudi poseben kot, se pravi, kot podobno žive po čepu, da čepi malo naprej. Nekateri uporabljajo pa še tle vzadaj ene posebne, mi rečemo temu kajle, to so taki uporniki, ki še povečajo kot oziroma v zraku nekaterim tudi pomagajo, da smuči v zraku letijo čim bolj vodoravno, da se ne postavlja v bistvu na stran. Zaradi tega, ker bolj kot je v zraku smučka na strani, manj je plovna, zrak gre mimo, se pravi, da mora biti čim bolj, kako je rekel, prav ugodno obrnjena na podlago.
Ok, športno društvo Vizore, tam najdejo torej tudi vse informacije, kdo bi želel postati smučarski skakalec. Hvala lepa obema, vsem trem, no, tudi na Aljo, ne smemo pozabiti. Lepo se imejte, odlične uspehe, nič poškodb in se vidimo spet kmalu, velja. Srečno. Prav, nasvidenja, hvala. Tako, dragi gledalke, cenjeni gledalci, mi pa še k upravni enoti Celje. Tudi tokrat je z nami načelnik upravne enote Celje, Damjan Vrečko. V tokratni Vikend Boom akciji ob nakupu nad 20 evrov toaletni papir Perfex samo za 1 cent. Tuš, vaš slovenski trgovec. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno fugirati keramiko? Pred fugiranjem fuge očistimo in odstranimo prah ter ostanke lepila. Maso vtiskamo v fuge z gumijasto gladilko, poševno na smer fug. Po približno 15 minutah površine temeljito očistimo s čisto vodo in gobo. Ko se masa v fugah dovolj strdi, ploščice dokončno očistimo s suho krpo in spoliramo. Za optimalne rezultate fugiranja svetujemo uporabo Nivefil fugirne mase iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Predstavljamo vam novost v mestu. Toyota Yaris Trend. Omejena serija. Sveče Šeško. Nudimo vam nove steklene ekološke sveče na parafinsko olje z gorljivostjo do 30 dni. Velika izbira žalnih setov in dišečih sveč. Sveče Šeško Celje. Moj specialist je as. Sklenite svoj krog varnosti in zavarujte svoje zdravje s paketom specialisti in zdravila v ugodni olimpijski ponudbi. Adriatic Slovenica. Z olimpijci že 24 let. Spremljajte program televizije Celje na kanalih 673 Siol TV, 271 Telemach, 152 T2 in 306 Amis TV. Pri hiši bi radi postavili bazen. Kdaj in v kakšnih primerih potrebujemo gradbeno dovoljenje oziroma druga soglasja? Po uredbi o razvrščanju objektov glede na zahtevnost gradnje spada bazen s prostornino do vključno 60 kubičnih metrov med enostavne objekte, ki jih lahko gradite brez gradbenega dovoljenja. Enostavni objekti se ne smejo postavljati v nasprotju s prostorskim aktom, ki ureja vaše območje, zato priporočam, da na pristojni občini najprej preverite, če prostorski akt, ki velja za področje predvidene gradnje, dopušča gradnjo tovrstnih objektov. Za gradnjo enostavnih objektov morate pridobiti tudi soglasja pristojnih soglasodajalcev, če se bo gradnja izvajala v varovalnem pasu gospodarske javne infrastrukture ali na varovanem območju. Če pa nameravate graditi bazen z večjo prostornino, torej z večjo kubaturo kot 60 kubičnih metrov, pa zato potrebujete klasično gradbeno dovoljenje, ki ga izda pristojna upravna enota na podlagi projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja. Ali je potrebno za postavitev zimskega vrta kakšno dovoljenje ali soglasje? Po uredbi o razvrščanju objektov glede na zahtevnost gradnje je lahko zimski vrt enostaven objekt, če je to stavba v pritlični enoetažni izvedbi, samostojna ali prislonjena k stavbi s površino do vključno 20 kvadratnih metrov. Nadalje, kot nezahtevni objekt, pod že navedenimi pogoji,
s površino do vključno 50 kvadratnih metrov. Lahko pa je zimski vrt sodi tudi v kategorijo manj zahtevnih objektov, če ga glede na predhodno povedani opis ni možno uvrstiti med enostavne ali nezahtevne objekte. Gradnja enostavnega objekta se lahko začne brez gradbenega dovoljenja. Za gradnjo nezahtevnega objekta mora stranka pridobiti gradbeno dovoljenje za gradnjo nezahtevnega objekta, ki ga izda pristojna upravna enota na podlagi določenih risb in opisov, medtem ko za gradnjo manj zahtevnega objekta pa upravna enota izda gradbeno dovoljenje na podlagi projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja. Želim vas opozoriti, da mora biti gradnja objekta, ne glede na vrsto objekta, vedno skladna s prostorskim izvedbenim aktom, ki velja za področje predvidene gradnje, kar preverite na pristojni občini. Določilo pri enostavnih in nezahtevnih objektih, da so to samostojni objekti ali prislonjeni k stavbi, pa pomeni, da pri gradnji tovrstnih objektov ne sme biti posega v konstrukcijo obstoječega objekta, ker gre v nasprotnem primeru za rekonstrukcijo, za kar pa je potrebno pridobiti klasično gradbeno dovoljenje na podlagi projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja. Soglasja pristojnih soglasodajalcev pa so potrebna, če nameravana gradnja leži v varovalnem pasu gospodarske javne infrastrukture ali na varovanem območju. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa za tokratno družbo v naši tedenski izdaji. Bodite z nami spet čez teden dni. Srečno!